so hibridi močni? So. Hibridi Toyota so izjemni. Veste, imamo dve vrsti motorjev, ki odlično sodelujeta. Električni motor zagotavlja takojšnje pospeševanje, kar pomeni, da lahko RAV4, kakršen sem jaz, od 0 do 100 km na uro pospeši v 8,1 sekunde. Potem pa naš bencinski motor zagotovi dovolj moči, da lahko za seboj vlečemo marsikaj.